Hvala Jezus in Marija, moji prijatelji pred TV ekrani. Danes boste oddaji Pot poti spoznali življenje kartuzijanov v kartuziji Pleterje. Naj bo to dovolj dober razlog, da ostanete z nami. Če damo v svoje življenje Boga na prvo mesto, so vse stvari na pravem mesto. Ker je to zelo strog rek za trtega tipa, vam bomo utrinke iz življenja predstavili nekoliko drugače. Kartuzijanski red je nastal leta 1084, ko se je sveti Bruno s šestimi tovariši naselil v samotni dolini Chartres pri Grenoblu v Franciji. Njegova želja je bila, da skupaj s bratom živi v samoti samo za Boga. Ti možje in njihovi nasledniki so pod vodstvom svetega duha ustrajali na tem kraju in si izoblikovali svojevrsten način samotarskega življenja, ga po izkušnjah vedno bolj izpopolnjevali, ter ga nespisano besedo, marveč živim zgledom predali na novo prihajajočim rodovom. Šele na ponovne prošnje drugih samotarskih naselbin, ustanovljenih po vzoru kartuzije, je njen peti prior Gvigo sestavil opis usmeritve in ureditve življenja v kartuziji. Vse te naselbine so ga sprejele kot zgled in vzor, ter se odločile, da jim postane vodilo in ravnilo življenja, ljubezen pa vez nastajajoči družini. Predstojniki naselbin s kartuzijansko usmeritvijo so priorje in sobrate v kartuziji dolga leta prosili, naj se pri njih v kartuziji sestane občni zbor kapitel. Končno se je pod priorjem Antelmov se šel prvi generalni kapitel, kateremu so se za vsele podredile vse hiše, tudi matična hiša Kartuzija. V istem času so se za kartuzijansko usmeritev odločile tudi častite sestre v Porovansi. Tako je nastal kartuzijanski red. Danes po vsem svetu živi približno 400 kartuzijanov in kartuzijank v 21 hišah. 16 moških in 5 ženskih. 5 hiš se nahaja v Franciji oziroma Španiji, 4 v Italiji, po ena pa v Angliji, Argentini, Braziliji, Južni Koreji, Nemčiji, na Portugalskem, Sloveniji, v Švici in ZDA. V teku je tudi ustanovitev druge kartuzije v Južni Koreji. Če nakratko povzamem strukturo kartuzijskega reda, načelo kartuzijskega reda je generalni kapitel, na katerem se zberejo vsake 2 leti in vsi priori. Izven generalnega kapitla vodi general, ki ga izvoli skupnost velike kartuzije in ki je obenem tudi njen prior. Prav tako si tudi skupnost v posameznih hišah sama izvolijo priorja. Edina reda zagotavlja generalni kapitel in redna vitalizacija posameznih hiš. Kartuzijanke, redovnice. Tudi redovnice imajo svoj generalni kapitel, katerega se odrežijo tudi generalni njihov in tisti patri, ki izrašujejo vitalizacijo v sestrskih hišah. Kartuzijanski red je bil ustanovljen v hvalo Božje slave, ki je o tem, da Bog z intimno ljubeznijo zedini ljudi s seboj in tako obrodijo obilo sadu. To je sicer cilj slehernega krščanskega življenja. Posebnost kartuzijanskega reda pa je v tem, da nimajo nobenih drugih ciljev. Na ta edini cilj je naravnana vsa ureditev življenja v kartuziji in sicer zato, da bi mogli člani prizadevneje iskati, hitreje najti in popolneje posredovati samega Boga in tako dospeti do popolne ljubezni. Zato se odrečejo vsemu, kar ne pripomore k temu edinemu potrebnemu. Ker je kartuzijanska ustanova v celoti naravnana na kontemplacijo, mora, da se da vestno varovati svojo odmaknjenost od sveta. Kartuzijani so izeti iz kakršnekoli dušno-pastirske službe oziroma obveznosti, naj si bo potreba dejavnega apostolata še tako nujna,
zato da morajo izpolnjevati lastno nalogo v Kristusovem skrivnostnem telesu. Kartuzijani nimajo nobenih posebnih molitvenih metod, tehnik ali receptov. Edina pot je Jezus Kristus. V kontemplativnem življenju ni toliko pomembno to, kar delamo mi, ampak bolj to, kar dela v nas Bog. Naša naloga je samo očistiti svoje hrepenenje do vsega, kar ni Bog, navaditi se, odpirati vrata in okna Božjemu glasu, ter mu dovoliti, da nas ljubi tako, kot hoče On. Svojstvo kartuzijanskega poklica je sveta svoboda. Redovna pravila predpisujejo malo ustnih molitev ali pobožnih vaj, razen svete liturgije, da bi mogel vsak pod svobodnim vodstvom Svetega Duha in s pomočjo predstojnika ali duhovnega voditelja svobodno izbirati sebi primerna sredstva, ki ga najbolj približujejo cilju. Tista, ki ga ovirajo ali ki so nekoristna, mora opustiti, pa naj bodo sama po sebi še tako dobra in sveta. Največja ovira pri iskanju Boga je gotovo lastna volja, lastni jaz. Le tega menihi skušajo žrtvovati s pomočjo poslušnosti, ki mora, če naj bo popolna, zaobseči celo lastno sodbo. Takšna korenita izpraznitev samega sebe in omogoča, da se s preprostostjo in sproščenostjo otroka odpirajo delovanju Svetega Duha, obenem pa jih reši vseh vzrokov nemira, neurejene žalosti in skrbi zase. Njihovo življenje se odvija v temi in luči vere. Samoti morajo stopiti v globino vere, ki so jo prijeli od cerkve. Samostalno tema vere se s časoma spremeni v luč. Tega, kar menihi verujejo, sicer ne vidijo, vendar jim vsebina vere postane tako navzoča, da lahko živijo iz nje. Ko se odrečejo vsemu, kar ni v skladu z vero, spoznavajo globino in sijaj tega, kar živi v njihovih srcih. Edina naloga meniho je razvijati v sebi tisto Božje življenje, ki so ga prejeli pri krstu, dokler ne dosežejo polne starosti Kristusove, ko morajo z apostolom reči, ne živim več jaz, ampak Kristus živi v meni. S tem obenem izpolnjujejo tudi vlogo, ki jim je zaupana v cerkvi, da kakor glavne žile razširjajo to Božje življenje po celotnem mističnem telesu. Oddaljeni od vseh pa združeni vsemi, stojijo pred živim Bogom v imenu vseh. Njihova apostolat je o celotnem delovanju Bogu, na ta način neposredno preko Boga dosežejo tudi ljudi. Kartuzijansko življenje pa tudi pričevanje. Z spovedovanjem za obljub težijo edino k tistemu, ki biva, ter tako pričujejo svetu, pretirano zapletenemu zemljsko stvarnost, da razen njega ni Boga. Njihovo življenje razodeva, da so nebeške dobrine prisotne že na tem svetu, naprej na znanje ostajene in na nek način že uresničuje prenovljenje sveta. Sveti Bruno, ustanovitelj kartuzijanskega reda, je rekel, koliko koristi in božanske radosti prinaša njunim ljubiteljem samota in tišina v puščavi, vedo le tisti, ki jo poznajo z lastne izkušnje. Tukaj se močni možje morajo zbrati v sebi, kolikor si žele, in v sebi tudi ostati, marljivo gojiti kali kreposti, da se srečni hraniti z rajskimi sadeži. Tukaj se pridobi tisto oko v jasni pogled, ki z ljubeznijo rani ženina, oko, ki čisto in bistro gleda Boga. Tukaj praznujejo v razgibanem mirovanju in počivajo v umirjenem delovanju. Tu deli Bog svojim atletom za truda polni boj za želeno plačilo, mir, ki ga svet ne pozna, in veselje v svetem duhu. Kadar Bog kliče na zelo različne načine,
Zanesljivo znamenje poklicanosti je, če kdo v srcu čuti Božje povabilo, naj se izroči samo njemu. Gre za povabilo, ne za ukaz. Kako se morate za zakon odločiti oba zakonca, tako je tudi z redovniškim poklicem. Potreben je svoboden in velikodušen odgovor poklicanega. Veliko ljudi se odloči slediti Božjemu klicu, biti še posebej blizu Kristusu. To pa še ne pomeni, da jih Bog nujno kliče v kartuzijo. Za kartuzijanski poklic je potrebno čutiti tudi hrepenenje izključno po molitvi in tišini posvečenemu življenju, ali pa jesen, čeprav pogosto nerazumljiv klic ravno k kartuzijanskemu redu. Za vstop v samostan, ki je največkrat brez vsake vprašanje gotovosti, razen te, ki imajo oziroma daje vera, je potrebno nemalo poguma. Jezus dopušča to negotovost, ker želi, da bi se odločili le za njega, brez preračunavanja. Eno pa je gotovo. Nihče, kdo je iz ljubezni do Boga naredil ta korak, se še nikoli ni pokasal. Kandidat mora biti seveda najprej veren katoličan, z rojenim verskim življenjem in vsaj osnovno versko izobrazbo. Poleg tega mora biti telesno in duševno zdrav, sposoben tako za samotarsko življenje, kot za življenje v skupnosti, ter pripravljen izpolnjevati vse dolžnosti, ki jih narekuje njegov stan in vse, kar mu naložijo predstojniki. Med lastnosti, ki jih kandidat za samostarsko življenje prinese s seboj, je najbolj pomembna sposobnost zmere in trezne presoje. Kandidati mlajši od 20 in starejši od 45 let sprejemajo le izjemoma. Razen tega mora imeti menih v klaustru, ne pa menih brat, dovolj splošne izobrazbe. Potrebno za duhovniško posvečenje, posluh, zapetje, pred vstopom nuncijat pa se mora pridobiti tudi zadostno znanje latinskega jezika. Najvažnejši pogoj pa je, Boga mora ljubiti bolj kot sebe. Kdo resno razmišlja o vstopu v kartuzijo, lahko piše pater magistru, če se mu zdi koristno, povabi kandidata, da nekaj tednov razdeli življenje bratu in pater v celici. Če se odloči za vstop v samostan, o njegovem sprejemu odloča magister in prior. Nekaj dni po vstopu dobi črn postolatski plašč in kapico, ki je nosi pri skupni liturgičnih vajah. Postolat traja 3 mesece in ne več kot 1 leto. Če po izteku tega časa kandidat vztraja pri svojem sklepu, v kapitlu prosi, da bi ga sprejeli. Najprej izkušnjo v meniški obleki kot ponižnega služabnika vseh. Zbor menih tajno glasuje njegovem sprejemu. Odločitev pa je vsekakor v rokah priorja. Prošnja in glasovanje spremlja tudi vsako nadaljnjo stopnjo meniške vzgoje. V času nuncijata, ki traja 2 leti, nosi novinec belo meniško haljo s krajško kukulo. Pri skupnih vajah pa čeznje še črn plašč. Čeprav obdrži lastništvo nad svojim imetjem do slovesnih zaobljub, nima pri sebi v celici nič svojega, in sicer zato, da bi mogel hoditi za golim Kristusom. Bratje se morajo proti koncu 1. leta nuncijata odločiti bodi si za življenje konverza, bodi si za življenje donata. Novinci in kandidati za patere pa v 2. letu začnejo teološki študij, ki poteka znotraj samostana in je prilagojen samostanskim razmeram. Po končanem novenciatu menih izpove za obljube stanovitnosti, poslušnosti in obrnenja značaja. 3 leta. Menih v klaustru v tem času še ostanejo pod vodstvom magistra novincev, bratje pa prav do slovesnih zaobljub. Po 3 letih menih obnovi za obljube še za 2 leti, na kar je, če se izkaže pripravljen, dopuščen slovesni zaobljuba, ki ga vežejo do smrti. Pravila pravijo, da menih, preden se nepreklicno poveže z zaobljubami, temeljito premisli, ali zares se hoče izučiti Bogu za vedno. Čeprav menih nepreklicno javno obvezno naredi šele po 7 letih preizkušnjev, in čeprav je v 2 letih nuncijata novinec, lahko kadarkoli svobodno odide,
Kljub temu se mu že pri vstopu veljalo tisto Jezusovo pravilo, Jezusove besede, nihče, kdor položi roko na plug in se ozira nazaj, ni primeren za Božje kraljestvo. Kdor bi vstopil zgolj z namenom, da poskusi, ne bi poskusil ravno bistro kartuzije, ki je v prespobojni izvršitvi Bogu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še vedno smo v oddaji Pot poti in sedaj vas povabim, da na kratko pogledamo, kako izgleda delovni dan v kartuziji. Sredi noči kartuzijani, ko njihovi bratje in sestre v svetu globoko spijo in ko sile teme kujejo sovražne namene proti Bogu in človeku, ter mnogi tavajo po poti greha, se oglasi zvon v pleterski kartuziji. Kartuzijanci vstajajo in klečijo v svojih oratorijih, ker v Mariji z Marijinimi hvalnicami začenjajo dan. Ob pol polnoči se oglasi zvon. Menihi eden po eden zapuščajo svoje celice in hite v cerkev. Milijoni zvezd na nebu pričajo o Božji veličini, a na zemlji ne sme umolkniti njegova slava. Beli menihi na svojih somestih, okrog oltarja, ker prosijo očeta za sebe in za svoje brate in sestre, žive in mrtve. Psalem za psalmom poje se v enostavnem napevu gregorijanskega korala. Blagor človeku, ki ne hodi za nasveti brez božca. Moj Bog, zakaj si me zapustil? Enkrat tedensko se molil celicam za mrtve. Duše v vicah so danes tako pozabljene. Okrog pol dveh ali pol treh po polnoči zaključijo kartuzijani nočne hvalnice z angelovim češčenjem. Potem odidejo celice, ker izmolijo kratke Marijine hvalnice in zaspijo. Bratje, ki niso po noči tako dolgo v cerkvi, razen v nedeljo in za praznike, ustanejo ob petih. Zatem sledi jutranja molitev, premišljevanje in sveta maša. Po maši molijo v svojih celicah, nato gredo do 11. na delo v vrtove in sadovnjake, kuhinjo, sirarnico in v različne delavnice. Moli in delaj velja kot nespremenljivo pravilo. Ob 11. sledi kosilo. Ob pol dveh gredo ponovno na delo do 5. ure popoldne. Ob 5. je večerja, premišljevanje in večerna molitev z angel Gospodu ob 6. je danes v kartuziji končan. Patri duhovniki vstajajo četrt pred 6, ob nedeljah in praznikih je za patre in brate dnevni red isti. Ob 6. pater kleči v svojem oratoriju in moli hvalnice in premišljuje. Sledi adoracija v cerkvi, ki je prostovoljna. Ob 7. zapušča menih celico in gre v cerkev, ker četrt ure izkazuje čas sklanjanjem evharistijskemu Jezusu. Tudi to ni obvezno. Proti njemu bodo vedno znova letele njegove misli, ter veri vanj, kateri živi noč in dan med njimi, najdejo kartuzijani moč v težkih časih samotnega življenja. Tudi puščavnik ima svoje gecemanske ure, eni več, drugi manj. Nikomur to ni prihranjeno. Krščanstvo je vera križa, pot proti vstajenskemu jutru skozi temo Golgote. Sledi skupna peta maša, potem pa tihe maše v posameznih kapelicah, kar se patri vračajo svoje celice. Čas do 11. je posvečen študiju in ročnemu delu za tiste, ki še niso posvečeni v duhovnike. Posvečeni pa sami določajo način svoje zaposlitve. Staro je pravilo, da ustrajajo samo tisti, ki zvesto izpolnjujejo svoj dnevni red, v katerem gledajo zraz Božje volje, nikoli pa brez potrebe ne zapuščajo svojih celic. Ob 11. moli pater 6. kanonsko uro in Marijine hvalnice. Sledi kosilo, počitek, seveda v celici. Ob 13. sledi molitev, nato študij, ročno delo. Ob 15.30 se moli Marijine večernice, nato še večernice v cerkvi. Ko se vrne v celico večerja, ki je
in ta večerja je zelo skromna. Ob šestih kartuzijanci četrtič izmolijo angelovo čiščenje. Vedno svoj dan in svoje molitve izroče Materi Božji, kateri se je popolnoma zaupal že sveti Bruno. Poglavitna želja in cilj meniškega poklica sta tihoti in samoti najti Boga. K temu edinemu cilju stremijo kartuzijani na dva načina, kot menihi v klaustru, patri, ali kot menihi lajki, bratje. Menihi v klaustru vsi so ali bodo duhovniki, živijo v svojih celicah vzdolž križnega hodnika, ki jih zapustijo le ob določenih urah zborne liturgije ali ob redkih priložnostih skupnega razvedrila. Zvestobi celice je v kartuzijanskem življenju odločilnega pomena. To je sveta zemlja, kraj, na katerem se kot človek s prijateljem pogosto pogovarja Gospod s svojim služabnikom. Tukaj je zvesta duša pogosto združena z Božjo besedo, nevesta z ženinom, tu se nebesa stikajo zemljo Božje s človeškim. Celica je pravzaprav ena nadstropna hišica obdana z vrtičkom. Spodaj je delavnica opremljena z orodjem potrebnim za delo, saj patri v celici opravljajo tudi ročno delo, zgoraj pa je predsoba, ki jo imenujejo Ave Maria, majhna kopalnica ter spalnica, kjer menih preživlja večino svojega časa, tukaj moli, študira, je in spi. Menih dobiva hrano skozi okence poleg hoda dvakrat na dan, razen v zimskem času, ko jo prejema samo enkrat, zvečer pa uživa kruh in pijačo. Hrana je dobro pripravljena in obilna. Mesa razen ribjega menihi nikoli ne jedo. Enkrat tedensko, navadno ob petkih, imajo abstinenco, ko preživljajo dan le ob kruhu in vodi. V adventu in postnem času se odrečejo tudi mlečnim jedem. Te postne postave sicer zahtevajo nemajhno odpoved, nikakor pa niso škodljive zdravju. Nasprotno, kartuzijani neredko dočakajo visoko starost. Novinci se privajajo k postu postopno pod vodstvom magistra novincev. Bratje laiki živijo v lastnem okviru samotarsko življenje, z delom podpirajo samostansko skupnost tistih potrebah, ki so jim posebej zaupane. Zaradi njihove pomoči se morajo menihi v klaustru bolj neovirano združevati v tišini celice. Bratje posvečujejo ročnemu delu več časa kot patri, vendar ne več kot 7 ur na dan. Njihovo delo je porazdeljeno tako, da dela vsak sam, kolikor je mogoče v tihoti. Duhovna zbranost pri delu bo brata vodila k kontemplaciji. Življenje brata je urejeno prvenstveno tako, da zedinjen s Kristusom ostaja v njegovi ljubezni. S pomočjo milosti svojega poklica naj si torej vsem srcem prizadeva gojiti trajen spomin na Boga, bodi si v samoti celice, bodi si pri svojih opravkih. Bratje živijo v posebnem delu samostana v dvosobnih celicah. Kartuzij Pleterje obdeluje 30 hektarov kmetijskih zemljišč. Sadovnjaki, zelenjavni vrt in pašniki so znotraj samostanskega obzidja, vinogradi, njive in travniki pa izven. Te površine želijo obdelovati čim bolj naravno in prijazno. Pridelujejo sadje, grozdje, sadike, jablane in hrušk, gojijo drobnico, čebele, ribe, kuhajo ekološko sredstvo za varstvo rastlin, žveplano apneno brozgo, predelujejo grozdjo v vino, sadje pa v sok in žganje. Ker se nahajajo vinogradi, pa tudi vinska klet sredi Dolenjske, je osnovno vino cviček. Cviček je slovenska vinska posebnost iz tradicionalnih zvrsti rdečih in belih sort vinske trte z nizko alkoholno stopnjo in prijetno kislino. Tradicija pleterske klati je tudi mešano vino. Gre za suho vino, pridelano iz vrst Chardonnay, Sivi Pinot, Kerner in Laški Riesling. V boljših letnikih pridelujejo vrhunska sortna vina, predikatna vina in penino.
hruške, jabolka, slive in brinove jagode pridelujejo naravna žganja, ki zorijo v lesenih sodih pleterske kleti, polnijo pa jih steklenice različnih volumnov. Posebnost na tem izdelki je pleterska hruška, ki zraste v steklenici in jo nato zalijejo s hruškovim žganjem in grenčico, kateri je sadno žganje oplemeniteno z 49 zelišči. Na samostanskem vrtu stoji velik čebelnjak. Poleg cvetličnega in kostanjevega medu pridelujejo še cvetni prah, propolis, izdelujejo medeni liker, medico in sveče iz čebeljega voska. Vse te izdelke je možno tudi kupiti. V križni cerkvi v Pleterjah si obiskovalec lahko gleda multivizijo. V tišini pa se sliši tudi lepo petje monihov, ki pojejo gregorijanski koral. Če ste spoznali, da vas Bog kliče v vinograd, se lahko obrnete na naslov Kartuzija Pleterje, Grča 1, 8310 Šentjernej, Slovenija, ali si preberete podrobnosti na njihovi spletni strani. Zahvaljujem se vam za pozornost in vedite, da je molitev sreča. Ljubite in boste ljubljeni. Bokloni Kartuzi Pleterje, da smo smeli na kratko spoznati. Z Bogom do naslednjega svidenja v oddaji poti. Hvaljen Jezus in Marija. Amen.